Umetniška inštalacija na Trgu Svobode, ki Sloveniji simbolično vrača njeno kulturno dediščino, nas popelje na razstavo v dvorcu Betnava in združuje nekdaj ločene poti zgodovine slovenske in avstrijske Štajerske. Wir haben ungefähr 7500 Objekte aus der Steiermark in unseren Sammlungen und auch im neuen Archäologiemuseum in Graz sind 30% der Funde aus der Steiermark. V Mariboru je na ogled le del slovenske arheološke dediščine, 500 predmetov najdenih med leti 1941 in 1945 na spodnjem Štajerskem. Ti bodo ob koncu razstave predani Sloveniji. Diese Ausstellung ist wichtig, weil sie erzählt ein gemeinsames Kapitel unserer Wissenschaftsgeschichte, nämlich der archäologischen Erforschung der slowenischen Steiermark. Jedro projekta Interar Steiermark je digitaliziranje arhivov in arheoloških najdb, torej arheoloških najdb, ki izhajajo z območja današnje Slovenije in se nahajajo v institucijah v Gradcu. Od leta 2013 bo celotna zbirka predmetov in dokumentov na voljo tudi v digitalni obliki, namenjena trajnostni rabi za prostorsko načrtovanje, spomeniško varstvo in arheološko raziskovanje v Sloveniji.